Brighton mi je poslal Brighton 460, zelo majhen, poceni, kompakten kolesarski števc, ki ima praktično vse funkcije, ki si jih kolesar zaželi. V zadnjih 2 tednih sem ga testiral v vseh možnih vremenskih pogojih in funkcij, ki jih ima. Zdaj pa začnimo na začetku. Škatla je res majhna, števc je ful majhen, torej 2,6 inčen zaslon, 32 ur baterija, podpira Bluetooth in pa polni se prek USB-C vhoda. Navigacija ti sporoči za vsak ovink, pokaže ti tudi vsa križišča, ki so na poti, podpira Group Ride, ANT Plus radar, Climb Challenge, Live Track, ANT Plus menjalnik in Shimano D2 in pa ANT Plus pametni trenažer. Podpira tudi različne aplikacije, Komoot, Relive, Strava, Training Peaks, Self Loops in pa Ride with GPS. To je to, kar se tiče samega pakiranja. Dajmo to zdaj odprt, da vidimo, kaj je sploh noter. Števc dobiš tako, kakor se ga montira na kolese, torej 90-stopinjski obrat, kar je dobra malenkost. Sam števc je ful majhen, za primerjavo z S800. Lahko rečem, da je skoraj pol manjši in je sam dizajn drugačen, zelo tank. Polni se preko USB-C vhoda. Je na tipke, ni na touch. Zraven dobiš kabel za filat, torej USB-C. Nastav za na kolo, več različnih velikosti ter dodatna ta za drugačno balanco. In pa dobiš zraven tudi vrvico, da lahko pneš. Zraven pridejo še kar velika navodila. Ta navodila so v več jezikih, zato je tako veliko. Rider 460, tukaj je tudi upisan za srčni. Brighton srčni so iste navodila, dodana zraven in pol imaš kle še za kadenco, da vidimo, kako izgleda. Prvi vžig, torej gumb za vklop, držiš ta gumb kle s strani. Ta se prižge v samo 3 sekundah, tako da je res zelo hiter. Signal, baterija, procent baterije, ura, vožnja. Težek je 56 gramov, z razliko S800, 104 grame. Ta Brighton ima samo en profil, ne 3, kot ga imaš na Brightonu S800. Zdaj, kar se tiče nastavitev, tukaj imaš gumb za prižgat in pa backlight, torej lučka za ozadje. Če dolgo držiš, se ti ta ugasne, te vpraša, ali ga hočeš ugasniti ali ne. Potem imaš tipko za gor, tipko za dol, ta tipka je tudi za meni, če držiš, evo imaš tukaj meni in pa se premikaš gor pa dol. Da potrdiš, enostavno klikneš ta zgoren gumb na desni strani in pol imaš tukaj zaslon, torej ozadje, svetloba ozadja in pa kontrast. Če hočeš kontrast zmanjšati, pa povečati. Vsakič zapiska, ko klikneš in tukaj pritisneš za nazaj, torej desna stran spoden gumb. Backlight pomeni ta lučka v ozadje. Če hočeš, si lahko naštimaš, ko bo močna, zdaj naštimam 50%, lahko tudi povečaš, pa zmanjšaš in pa spodaj imaš pol, koliko cajta bo trajal. Zdaj trenutno je naštiman na smart, pomeni pametno, glede na to, koliko je svetlobe v okolici. To lahko tudi spremeniš, klikneš OK in naštimaš torej 5 sekund, 15, 30, 1 minuta, 2 minuti ali pa če hočeš, da je skozi prižgana. Tukaj bom dal kar nazaj na smart. Sem uganil, da je to najboljša opcija, ker ful dobro kompenzira, kar se tiče, če je ful svetlo ali pa če je ful temno in se pol tudi ful dobro vidi na zaslon. Klikneš OK, lahko greš nazaj s tem gumbom. In pa imaš tukaj razne senzorje. Enostavno klikneš Add New, OK. In zdaj sem zbereš en senzor. Pa dajmo povezati Asioma, torej merilc moči. Evo moč, OK. Evo in ga najdel. Če klikneš OK, te bo povezal. Evo in ti piše ime, tip povezave, torej ANT Plus in pa moč. Lahko dodaš vse svoje senzorje. Dajmo dodati še Gardio. To prižgeš, izbereš spodaj radar, torej radar, OK, evo radar je najdel, klikneš OK, tip ANT Plus, ime. Zdaj, če greš nazaj, vidiš klele povezavo Powermeter in pa Gardia. Če klikneš Play, torej ta gumb na desni strani, ve, da boš imel označen ta zgoren del, torej tega kolesarja in ne spoden del. Ker če boš imel označen takole in boš kliknil naprej, ti bo pokazal vse tvoje vožnje, ki si jih do zdaj naredil. Tako da gledaj, da imaš označen ta zgoren del, klikneš gor. Tako, da imaš ta zgoren del označen. Lahko spremeni zaslone s tipko dol ali pa gor.
Lahko naštimaš tudi svojo nadmorsko višino. Naštevc ve, na kateri nadmorski višini je trenuten. Izbereš OK, izbereš svojo približno nadmorsko višino. Če klikneš samo enkrat, gre po 1 gor, če držiš, gre po 50 gor. Zapiska. Kalibracija končana. Če gremo pod sistem, si lahko naštimaš čas in datum. Tukaj si naštimaš format ure, klikneš OK, izbereš dol 24-urno in jezik, angleščina, nemščina, francoščina, ni slovenščine in pa tukaj na vrh imaš konfiguracijo zaslonov, ki uporabljaš GPS ali ne, in pa pametna pauza, če hočeš, da ti avtomatsko ustavi. Treninge in trase lahko na Brightona dobiš prek aplikacije Brighton Active App. Ta je v Google trgovini. Aplikacijo enostavno naložiš na telefon in pod nastavitve daš novo napravo, torej Device Manager in nova naprava. Gleda, imaš Bluetooth prižgan, tega moraš zdaj prižgati. Evo, se je že prižgal, dobre 2 sekundi. Torej nove naprave. Rider 460. Izbereš, daš allow, pair, klikneš da, Rider 460. Prvo, ko narediš, ko ti ga poveže, vidiš, da je nova posodobitev. Piše new firmware version in klikneš firmware update. Zdaj, tukaj imaš 2 opcije, lahko prek Bluetootha, lahko prek kabla. Zdaj dajemo prek Bluetootha, čeprav prek kabla je ful hitrejši. Ta posodobitev je trajala pri meni 4 minute. Ko je to končali, rabiš dobro minuto, da se je prižgal. Gleda si v sami aplikaciji, tudi naštimaš informacije o sebi. Če klikneš na to človeška spodaj, about me, spremeni datum rojstva, spol, višina in pa teža, ter podatke o maksimalnem srčnem in pa moči, če imaš. Poleg tega pa glej, da povežeš karkoli, kar ti rabiš za trase in pa treninge. Third party link, Komoot, Real Life, Ride with GPS, Strava, Today's Plan, Training Peaks. Če karkoli tega povežeš, ti pol avtomatsko sinhronizira trase ali pa treninge v to aplikacijo. Ko končno posodobi, lahko dodamo treninge in pa trase. Klikneš na plus moje rute. In zdaj, če sinhroniziramo recimo GF Portorož, klikneš gor, klikneš 3 pikce in download to device. Ko je končal, piše please wait. In na telefonu piše, da je bila ruta poslana na števc. Če gremo zdaj na meni in pa courses, rute, imamo spodaj GF Portorož, če ga izberemo, imaš traso, če vidimo še kaj drugega, vidimo klance, kliknemo klance, tukaj najde vse klance, ki so na tej trasi in pol damo start route, off the route, če klikneš plus in imaš tukaj workout plan. Če ti ne posodobi takoj, greš nazaj in auto sync track, to disablaš, pa še enkrat prižgeš, greš na plus in zdaj so se posodobile. Če greš na workout plan, vidiš modra pika, modra pika. Ker števc ne podpira planiranje treningov vnaprej, moraš vsak trening posebej naložiti na Brightona. Zdaj to ni nič težkega, greš enostavno, klikneš spodaj plus, workout plan in tu je, ker se ti posodobijo vsi treningi. Sam enostavno klikneš na enega in imaš tukaj zgori download to device. Ko to klikneš, rabi 1-2 sekundi, evo, in je naložil trening na Brighton. Zdaj, da prideš do tega treninga na Brightonu, imaš 2 opcije. Lahko klikneš naprej, torej da začneš novo vožnjo in zdaj klikneš ta meni, držiš in imaš zdaj tukaj start workout. Ja, izbereš in imaš tukaj zdaj vse te workoute, torej recovery in ga pol sam enostavno zbereš, ok. In zdaj ti piše, da začneš trening, da klikneš play, torej da začneš vožnjo in pa da lahko preskočiš en interval z lep tipko, torej ta spodaj. Zdaj druga opcija je pa, da greš takoj direkt na meni, držiš meni, klikneš ta course, workout in imaš isto tukaj recovery, a pa to izbereš in je isto. Da delaš trening prek trenažerja, izbereš pametni trening, ok, in zdaj moraš dodati trenažer, klikneš ok, evo je najdel moj trenažer, izbereš ok, povezuje in zdaj lahko izbiraš trening, si lahko določaš moč, določaš upornost, določaš klanec,
Če izberem, da nastavim moč, mi napiše, da moram dolgo držati tipko za gor, da kontroliram moč in še enkrat držim tipko gor, da grem ven iz kontrole moči. Če držiš tipko za gor, aktiviral si kontrolo moči in zdaj lahko ločeš moč. Če dolgo držiš, to moč zakleneš in zdaj je na 100 vatih. Če hočeš še enkrat spremeniti, držiš gor, evo spet si aktiviral, lahko spremeniš. In isto, držiš in to je to. To je kar se tiče tega. Čisto isti postopek je za kontroliranje upornosti in klanca. Držiš tipko gor, da začneš kontrolo in da zakleneš kontrolo. Res pa je, da lahko menjaš podatke na zaslonu sam prek aplikacije. Torej, ko se povežeš na aplikacijo, greš Bike Settings, Page in potem si naštimaš zaslone, recimo Page 1. Glej, kako hitro se bo to spremenilo. Če karkoli spremenim, recimo število zaslonov, se to praktično takoj zgodi. 7, 8, hitrejše sveži na samem Brightonu kot v aplikaciji. Spremenim karkoli drugega, maksimalna kadenca, evo, takoj spremenili. Torej prvo sveži na samem Brightonu in pa šele v aplikaciji, kar mi je ful fajn, je ful taka fajn zadeva. In pa imaš več zaslonov, torej prvi, drugi, tretji in je vse isto, na isti princip. Lahko imaš največ 8 polj in najmanj 2 polja. Po mojih 31 urah uporabe tega Brightona 460 sem ful presenečen, da glede na to, da je ful majhen, ful kompakten, ful tak občutek premium kvalitete, ni prav, da bi rekel, da je plastika. Baterija zdrži nekje 35 ur, ima praktično vse funkcije, kot ostali Brightoni, razen tega, da nima barvnega zaslona. Mape so čisto navadne, sam vidiš črte, križišča, čeprav ti še zmer sporoča za vsak ovink. Se mi zdi, da za 129 evrov, kar je cena te naprave, dobiš ful enih funkcij, ki so res uporabne. Poleg tega se pa še ful dobro vidi zaslon, še posebej, ko sonce svet, je kontrast res ful močen. In tako napravico priporočil res vsakemu kolesarju, zato ker je res nizka cena in ful dobro se vidi, še posebej zunaj. Upam, da ste uživali, naročite se na kanal in se vidimo naslednjič.